Sem Irena Jeboa Tiran. Mogoče na prvi pogled ni videti, vendar sem Slovenka, natančneje Dolenjka. Zelo rada raziskujem različne kraje, še posebej mi je v veselje odkrivati različne zanimivosti v mojem domačem kraju. Vabim vas, da se mi pridružite na tem odkrivanju, še posebej bom vesela, če boste obiskali prvo profesionalno gledališče na Dolenjskem, Anton Podbevšek teater.